Dobrodošli u odaji Naravno gibanje. Sam Robert Brožić i vas vabim da se skupaj s mano razmigate i naredite nekaj korisnega za se. Ogrevanje začnemo tako, da se iz klečečega položaja spustimo po dlaneh v ležeč položaj na trebuh. Uležite se vsakič čisto do tal na trebuh in ko pridete v klečeč položaj, če gre, se usedite na pete. Drugo vajo, v klečečem položaju spodvijamo in stežemo stopala. Enkrat se usedemo na pokrčena stopala, zadržimo sekundo do dve in potem zamenjamo položaj, se usedemo na stegnjena stopala in prav tako malo zadržimo. Naslednjo vajo se iz klečečega položaja usedemo nazaj preko pete, kolena pa obrnemo v nasprotno stran, tako da pristanemo na drugi strani spet v klečeč položaj. To parkrat ponovimo z ene na drugo stran. V tej vaji, če ne gre, si lahko pomagate tudi z rokami. Da se usedemo in gremo v rol nazaj. Pristanemo v sedečem položaju s prekrižanimi nogami in gremo na eno podlah, z drugo roko pa sežemo čim dlje čez glavo. Isto ponovimo na drugo stran in potem spet v rol nazaj. Ko greste na podlaht, dejte na celo podlaht in z nasprotno roko seč čim dlje stran čez glavo. Zdaj raztegnemo noge, dlani postavimo pred sabo na tla in potem z eno roko sežemo navzgor nad glavo, kot bi imeli nekaj za pobrat nad sabo. In tako izmenično ponavljamo z eno in drugo roko.
vajo ponovimo še z obema rokama skupaj. Ko roki dvignete, naredite vdih in pri spustu dol izdih. Zdaj damo noge skupaj, pokačimo eno koleno, se opremo na nasprotno dlan in dvignemo boke čim više. To delamo izmenično, enkrat na eno, enkrat na drugo. Se pravi, če pokačimo levo koleno, se opremo na desno dlan in dvignemo boke čim više. In enako na drugo stran. Tako, ogrevanje je končano in gremo na temo dneva. Današnja tema dneva je vstajanje. Najprej bomo začeli z vstajanjem iz trebuha. Iz stoječega položaja gremo po dlaneh navzdol in se uležemo na trebuh. Lahko delate tako, da pridete najprej do položaja s kletco in se spustite na trebuh, ali pa se iz položaja s kletce najprej spustite na kolena in zatem na trebuh. Potem se odrinemo in po dlaneh enako nazaj v stoječ položaj. Naslednje vstajanje bomo delali tako, da bomo najprej se dvigali v položaj za skletco. Od tukaj pa gremo najprej z eno nogo naprej, pa z drugo nogo naprej. Z tega pol počepa vstanemo. Enako se spuščamo, najprej v pol počep, položaj s kletce in nazaj na trebuh. Malo težja izvedba te vaje je, da gremo z obema nogama naenkrat v pol počep. Se pravi, se iz položaja s kletce odrinemo in skočimo v ta pol počep in od tukaj se dvignemo v stoječ položaj. In enako pri spuščanju navzdol. In še najbolj eksplozivna izvedba iz ležečega položaja, takoj
skok v ta pol počep in od tukaj se dvignemo v stoječ položaj. Če gre, delate to izvedbo, če ne gre, pa tisto lažjo, ki ste jo sposobni narediti. Naprej gremo na vstajanje s hrbta. Najprej bomo šli z desno nogo v izpadni korak nazaj, se oprli na desno dlan, stegnili desno nogo naprej in se ulegli na hrbet. Potem pokrčimo levo nogo, desno nogo potegnemo nazaj v izpadni korak in od tam se odrinemo v stoječ položaj. In enako ponovimo še na drugo stran. Pri vstajanju se najprej dvignemo na podlaht, potem na dlan, potegnemo nogo nazaj, da pristanemo v izpadnem koraku in z izpadnega koraka se odrinemo v stoječ položaj. Ponovimo na vsako stran par ponovitev. Potem gremo na vstajanje brez pomoči rok. Enako se spustimo najprej z eno nogo v izpadni korak nazaj, spodvijemo nogo in potem se probamo usesti na peto, tako da se zarolamo nazaj in iz tega rola nazaj v izpadni korak, od tam pa vstanemo kot pri prejšnji vaji. Enako naredimo par ponovitev na vsako stran. Zdaj gremo naprej na vstajanje iz počepa s prekrižanimi nogami. Najprej postavimo eno stopalo čez drugo in se spustimo v počep. Se zarolamo prek hrbta nazaj in spet vstanemo iz počepa s prekrižanimi nogami. Pravite enkrat desno stopalo prekrižati čez levega in še na drugo stran levo čez desnega. In naslednje, zadnje vstajanje iz hrbta, bo vstajanje iz počepa. Pravi, se spustimo najprej v počep, zarolamo nazaj, spet v počep in vstanemo. Tudi tukaj velja, če vam katera od teh izvedb ne gre, delate lažjo prejšnjo ponovitev. In gremo še na vstajanje iz boka. Pravi, če se opremo na desno dlan, bomo z desno nogo brcnili v levo stran. In enako na drugo stran, se pravi, če se opremo na levo dlan, z levo nogo brcnemo v desno stran. V tej vaji se lahko usedete na bok. Če želite malo težjo izvedbo, pa nogo obdržite v zraku. Samo naredite iz teh noge v stran in noga ostane v zraku. To je to in gremo še na kombo. Kombo bomo prvo minuto vstajali s trebuha. Poskušajte najtežjo varianto vstajanja, ki jo zmorete, in to varianto poskušajte delati čim hitreje.
Se pravi, delamo samo eno minuto, ampak probajte to intenzivno, hitro delati. Jaz bom pokazal vsa vstajanja, ki smo jih delali. Tako da, če ste kaj pozabili, si poglejte. Samo še 20 sekund imamo. Čim hitreje vstajati. Tako. In gremo drugo minuto, počitek, globok počep. Pri globokem počepu je pomembno to, da imate celotna stopala na tleh in kolena odpirate naven. Hrbet poskušajte obdržati raven in če gre, počivati, dihati v tem položaju. Še enkrat ponavljam, ne sedeti na prstih, na pokrčenih stopalih, pete morajo biti na tleh, cela stopala na tleh. Še 10 sekund. In gremo na vstajanje iz hrbta. Enako kot pri prvi minuti, probajte vstajati čim hitreje in najtežjo varianto vstajanja, ki ste jo zmožni narediti. Jaz bom spet pokazal vse načine, ki smo jih delali danes. Vi pa zberte najtežjega, ki ste ga zmožni. Še 15 sekund. In gremo spet v počitek, globok počep. Pete na tleh, kolena odpirate naven. Če ne gre, ta globok počep se lahko date tudi ob steno s hrbtom in počivate ob steni, v globokem počepu seveda. Še 10 sekund. In gremo še na zadnjo minuto, vstajanje iz boka, enako kot sem prej pri vstajanju povedal, delajte čim hitreje, ampak vseeno pazite na pravilno izvedbo. Pravi, vstajamo enkrat z ene strani, drugič z druge strani, z boka, gor na drugi bok. Še zadnjih 15 sekund. Trudite se. In konec. Še domača naloga nas čaka. Za domačo nalogo vam priporočam sedenje v globokem počepu.
Najprej je prikazana lažja varianta, pravi sedenje v globokem počepu ob steni, hrbet naslonite na steno, pete postavimo na tla, kolena odpiramo naven. Če pa ste zmožni, greste takoj v globok počep brez pomoči stene in tukaj zadržite kolikor lahko. Par sekund ali pa tudi par minut.